Skupinsko potovanje bomo imeli leta 2016, 14 ali 17 dnevno. Kaj bomo spustili, pa 14 dnev bom pokazal. Potem individualno potovanje pa pomeni, da vi poveste svoje želje in s pomočjo lokalne agencije potem organiziramo potovanje po vaših potrebah. No. To so tisti punkti, ki so najbolj zanimivi v Costa Rici, sam Kozeg kot glavno mesto. Država, ki meji na Panamo pa Nikaragvo, na eni strani Atlantik, na drugi Tihi ocean, in približno za dve Sloveniji velika dežela, kjer živi 5 milijonov ljudi, okvirno od tega polovica v San Joseju. Samo mesto je dokaj neatraktivno in ob prihodu se ponavadi prespi eno noč in se potem z lokalno agencijo ali poda na rafting po reki Pakuare ali pa na dva bližnja vulkana in potem proti vzhodu v nacionalni park Tortuguero, za katerega pravijo Amazonka Costa Rike. Nekaj dni se preživi v samo nacionalnem parku, potem nekaj čudovitih dni na plaži in potem ponovno čez San Jose v naselje La Fortuna, pod vulkan Arenal, Monteverde, oblačni gost, megleni gost in najmanjši nacionalni park, tudi najbolj obljuden, Manuel Antonio in za konec potovanja vrhunec, Corcovado nacionalni park, kjer ga v 14 dneh ne vidimo, v 17 pa potem odletimo nazaj v San Jose. Individualno potovanje od 10 do 21 dni, kot želite. San Jose, mesto na višini okoli 1050 metrov, nekakšna planota, čez dan toplo, zjutraj po noči hladno, okoli 18 stopinj. Vse poti, če greste proti vzhodu, zahodu, severu, jugu, se v San Joseju srečajo. Drugač pa sam center lepo ohranjen, nekaj kolonialnih zgrad. Je pa Costa Rica dejansko najbolj varna in tudi gospodarska najbolj razvita država centralne Amerike, tako da za varnost me ni bilo strah, ko sem bil sam osebno. Ogromno je policajev, ogromno je vojske na ulicah, tako da je za varnost poskrbljeno. Kot sem pa rekel, če želite individualno potovanje, vas naš predstavnik sprejme na letališču, pelje v hotel in potem preda zemljevid, voucherje za celo potovanje naprej. Kot sem že rekel, kdo želi, se lahko poda na rafting na reko Pakuare. Sam rafting primerjajo z raftingom na reki Zambezi, Colorado, pa Futaleufú. Futaleufú se nahaja v Čilu. Zdaj, tisti, ki niste željni adrenalina, se lahko potem podate na tale vulkan. Hoas se imenuje 2600 metrov visoka gora, oziroma aktiven vulkan, med štiri najbolj aktivne sodi. Lahko greste tudi na Irazu, to je 3600 pa še nekaj metrov visok vulkan in ne se bat, ni vam potrebno hoditi gor, ker je cesta speljana dejansko skoraj do samega kraterja. 290 metrov globoko se takole pogleda v sam krater in v tole jezero in zagotovo en vrhuncev Costa Rike. Dejansko tik pred San Josejem, no, in ogromno agencij ponuja te enodnevne izlete do samega na sam vulkan. Potem, če gremo proti vzhodu, nacionalni park Tortuguero, ki je izredno odročen, ampak posledično tudi izredno drag, ker celotna nastanitev temelji na podlagi polnega penziona. Imamo luksuzne hotele na eni strani, na drugi strani pa res revščina od revščine za spat in za jest, nekih umestnih variant ni. Tako da je obisk samega parka dosti drag, cest ni, ampak izključno se da park obiskati s takole ladico in 32-kilometrska peščena plaža, morje tukaj ni primerno za kopanje, ki je zaščitena zaradi, ne vedel zakaj. Zaradi želv, presje, ja. Želve pravijo, da vsako leto okoli 2600 želv leže tukaj svoje jajca. Takole zgleda je tudi center, ki ga lahko obiščete in pomagate z donacijo ali pa kakšno želvico tudi sponzorirate in potem še dan danes jaz dobivam, kjera želvica je moja, ki plava, ker so pa je označene oziroma lušno. No? Izključno so to financirani s pomočjo donacij. Takole zgleda, različne želve ležejo jajca, takrat, ko ste izven sezone,
seveda želji snih je pa ogromno lupin, jajčnih lupin. Problem je pa v tem, da jih divji lovci na veliko lovijo, ker delajo iz njih neke juhe in ne bi bili afrodizijak in posledično vemo, kam to sodi. No. Ogromno je raznih kanalov, lagun, primernih za plovbo, takole se v dveh dni ponovadi se za tri dni obišče sam nacionalni park, s takimi čovnički podaš noter in občuduješ flora in fauna. Zagotovo pridejo na račun ljubitelji narave, fotografi, ljubitelji ptičev nasploh. Poprečna temperatura parka je okoli 25 stopinj, po noči je pod 20, zato ker pihajo pasati in ukradijo samo vzdračje. Je pa polno biotske raznovrstnosti, ogromno habitatov, tole je boa. Ko vidiš, to je vse iz čovnastika, ker ne moreš hoditi, ker je ogromno močverje, vse skupaj pravijo Amazonka, Kostarike. 11 različnih habitatov naj bi bilo vključno z deževnim gozdom, gozdom magrov, močverji, s plažo in laguno. No. Od krokodilov, jaguarjev, do ne vem koliko vrst opic, raznih kač, 375 vrst ptičev naj bi bilo, take ležabice, tik ob hotelu, po noč pridejo ven in potem z lučko posvetaš. Svetlo zelene barve so in ni strupina, tale ni strupina. No. Potem, če gremo nekoliko bolj proti jugu, je karibska stran, se imenuje vasica Čavita in sicer relaks atmosfera, dobra hrana, regi, muzika, večinoma so črnci tukaj. Ljudje oziroma gostje kakšne tri dni preživijo na plaži, da se skočijo, da imajo tistih nekaj dni počitnic pravih. Je pa poleg tudi nacionalni park Čavita, za katerega pravijo je najlepših koralnih grebenov na tem koncu sveta. No. Tako da ponovadi tri dni se preživi tukaj, ljubitelji vodnih športov pridejo zagotovo na svoj račun, naj si bo to potapljanje, snorklanje ali pa takole srpanje na valovih. Ponovno Časan Kozé, tukaj smo bili. Časan Kozé do tele pike La Fortuna. V zadnji žal se ne vidi vulkan, ampak takole zgleda tale vulkan do leta 2010. Je bil to, je sodil med 10 najbolj aktivne vulkane na svetu. In do takrat so ti zagotavljali, če gre z lokalnim vodnikom na ogled ob vznožju vulkana, da boš videl lavo. Leta 2010 se je vulkan kar naenkrat umeril, trenutno miruje, ampak še zmeri sodi med aktivne vulkane. No. Tukaj se potem, če približamo, se vidi, da se kadi na vrh, seveda prepovedano, ker je preveč varno. Drugače pa čudovita narava okolic, takole La Fortuna, slab, katerega lahko obiščete, se lahko tudi okopate v takem tropskem slapo. Je pa poznano naselje po številnih toplicah, katere tudi obiščamo, to so Baldi toplice, ki poleg cene dobite tudi čudovito all inclusive večerjo in pomladi do 12 so odprte, tako da obvezno, če prijedete do samo. Pa to je kot nekakšen high point Kostarike. Potem Monteverde, oblačni gost, kakšnih 5 ur vožnje z avtom čez jezero Vulkan. Oblačni gost, ko se spodobi za oblačni gost, je vse čas v oblakih pa megli, 1300 metrov nadmorske višine in posledično, ker je tako gost, ker je tako bujna vegetacija, dejansko svetlobe ob vznožju teh rastlin ni in potem so se spomnili domačini, da bi naredili takele mostove, ki so speljani 60 metrov visoko, pa tudi 150 metrov dolgo med krošnjami, kjer si potem ogleduješ to čudovito naravo. Zdaj tisti, ki si bolj adrenalina želite, imate pa takole bolj slabo se vidno, ampak vseeno, takole iklenice po celem parku in že sami ime, Ultima, Cvink pa Tarzan, vam lahko pove, kaj to pomeni. Vse priplete na iklenico in potem z glavo naprej, ne vem, 50-60 km na uro, kilometer ali pa dva čez tele krošne dreves. Pa swing, Tarzan swing, 20 metrov, taka ogromna gugalnica, da se gugaš nad dolino oziroma nad drevesi.
Gremo dolno obalo na Pacifik in sicer tukaj je nacionalni park Manuel Antonio. Gre za najmanjši nacionalni park, 12 kvadratnih oziroma 16 kvadratnih kilometrov meri, najbolj obiskan. Zdaj vsi pravijo, da je preveč turističen, če se ne splača, ampak v teh 16 kvadratnih kilometrov vidite lahko toliko različnih živalc, da je to nemogoče, kljub temu, da je toliko tujcev. Tole pomeni, da paste na pse, da nave orlovil dekle. Poznate, kaj so to? Bomo pogledali. Ena je tale, ta drug je pa tale zverinica, rakun. In če boste šli, da je ta park paste, požrejo, ukradejo vse, kar se da. To so me opozarjali, sam grem osebno po svetu in potem te države nekako na tem program in potem goste povabim. No. So me opozorili nanga, da pazi, da vse pokrade. Ne. Sem rekel, ja, ampak predbrisani so tako, da en gleda in ko daš brisačko in sem dal sam ruzak na tla pa vrečko ven. V tistem trenutku je že grabil vrečko in nisem vedel, kaj narediti, vzel sem japonko, mehko, jedino, kar sem imel po roki in sem ga poglavtil. On pa tisto vleče. Ustrašil sem se, ker sem mislil, da je fotoaparatno. Bila je pa vrečka, ne vem, s čipsom ali kar kone sem rekel, mej to, ni problema. Takole, še te takole lenivce vidite, res, pol vidite popotnike, tujce, kako laupajo za njimi, imajo pa kar zubeno, tako da paste se. Tole so ene smešne žvalce, pa bomo na koncu še videli eno lepšo fotografijo. 22 ur na dan prespijo, po 2 urah pa plezajo iz drevesa na drevo, se poparijo, pa prehranjujejo. 2 uri imajo časa. Ampak da nato misli, da so to hitre živali. To on, preden se premaknja roko, tako premika. Pa drugo, zelo počasno, ampak so ružni. No? Se ga vidi, da je to parko noter. Take rože pa nas stanejo, se veste, koliko s tem razdejo na vsakem vrtu, brez problema. Koli pa plaža, ne? Se tale že gleda nek, če je kakšen rakun, zagotovo, no? Morate biti res pozorni, tukaj vsi te opozarjajo, no, to je res pokradajo vse, no. Potem na skrajni jug, jugo-zahod je pa Corcovado nacionalni park, eden vrhuncev Costa Rica zagotovo. Izredno odročen, posledično izredno drg, spi se v šotorih, ampak na osnovi polnega penziona. Čudovita narava, National Geographic je pa označil za biotsko najbolj raznovrst kraj na svetu, sam Corcovado, nasploh. Takole, z ruzakom najprej tečavam torpeda, potem pa nekaj časa hodeš do tistega lodža, kjer se spi. In potem noter še zmeri pridobivajo zlato na star način, tako da se lahko podate, če želite iskati svoj zaklad, zelo na svoj zaklad. Ali pa v neposrednji bližini je nek otok, Kanjo se imenuje in sicer pravijo, da so tukaj teli kiti na počitnicah. Da se da kite videti, sam osebno jih nisem videl, no. Pa da grbavci, da ne bi se tukaj barili, no. Takole zgleda še nekaj fotografij žvalc. Bratranc je bil pred leti in je rekel, da je jaguarja videl, no nisem verjel. In mi je potem fotografijo pokazal, da je res jaguar gor zamaknen, ker to hiter slikal. Še pogledal jih je. Skratka, res divina, no. Costa Rica,